Še enkrat ponovim. Ja. Pri nas stavka poteka tako kot na večina pomurskih šol, tako da smo se zbrali ob 7. zjutraj. Ob 8. smo se zmenili za sestanek, zdaj se sestankujemo, na katerem se bomo pogovarjali o stavki, o nadaljnjih korakih, o tem, kaj nam pomeni stavka. Po sestanku se bomo udeležili shoda pred gradom, potem pa bodo učitelji po zbornicah, po kabinetih opravljali kakšno svoja dela, se pogovarjali in v glavnem tu bomo do 15. ure na šole. So se vsi strinjali stavko in kako so se otroci in starši odzvali? Ja, najlepše so se odzvali otroci, ki so bili veseli. Starši nismo imeli nobenih problemov z kakšnim varstvom, tako da so nekako sprejeli. Mi smo jim sicer tudi prej pravočasno z enim lepim dopisom obvestili, zakaj, da je to pač neprijetno. Tudi nam je neprijetno, da jim povzročamo kakšne težave. Večina naših delavcev, skoraj bom rekla več kot 90%, se je odločila za stavko. Moram pa povedati to, da v prvi vrsti se ne pogovarjamo o plačah, kot je večinoma povedano. V prvi vrsti se borimo za ohranjanje takšne šole, javne kot je, za enake normative, za enake standarde, da ne bi bilo veliko odpuščanja in da se pač delavcem ne bi kratile ostale pravice. Hvala. Evo, tore ta. Kaj te čedno te to zrežerali. Ja. Menjam. Teče? Torej, kako je organizirana oziroma kako poteka stavka v vaših oddelkih? Ja, v našem zavodu je zaposlenih 153 delavcev, od tega se je za stavko odločilo 135. Stavka poteka tako, da smo najprej z enimi obvestili starše, da bomo stavkali danes, jih pozivali, da nas v stavki podprejo, ker se tudi v skrajnem primeru gre tudi za njih in njihove otroke. Naši delavci so na delovnem mestu, sprejmejo vsakega otroka, ki ga pripeljajo starši, ker smatramo, stariš, ki ga pripelje, rabi nujno varstvo, za tega otroka bo poskrbljeno tako, da bodo mu nudeni življenjski pogoji, kot so prehrana, varnost, varstvo in pa da se bo otrok dobro počutil v današnji dan. Da bo se otrok dobro počutil današnji dan. Evo, to je to. Kako ste pravili, koliko zaposlen? Sve izkušnje svoje prinesejo. Torej, zakaj ste se odločili za stavko in ali je v bistvu delovniku policistov kaj drugače? Ja, za stavko smo se odločili zaradi tega, ker je vlada enostransko posegla v naše prejemke in s tem se zelo poslabšuje socialni položaj policistov oziroma vseh zaposlenih v policiji, kakor tudi njihovih družin. Čeprav nam je vlada dolžna še določene plače, ter jih pa ni izpolnila, ampak posega zgolj v naše plače s tem, da bi jih še zmanjšala. Povejte mi, je kaj drugače potem v današnjem delovniku policistov, kako poteka delo danes isto? Delo policistov danes poteka enako, s tem, da se na mejnih prehodih med 6 in 10 uro pač izvaja temeljita kontrola. Policisti pa upravljamo normalno svoje delo, saj smo po 84. členu zakona o policiji dolžni izvajati vse naloge v zvezi z varovanjem življenja in premoženja ljudi. Do kdaj bo trajala stavka vaša? Naša stavka bo trajala do izpolnitve naših zahtev oziroma dokler je ne bomo preklicali. Hvala. Kako pa je te sploh fora, če stavka? Teče. Torej, kako je pri vas organizirana stavka? Sprejemate otroke? Ja. Mi sprejemamo otroke, tiste, kateri starši res nimajo zagotovljenega varstva. Že od začetka smo se skupaj z sindikatom pogovarjali in nikoli pri nas ni izbilo, da ne bomo sprejemali otrok. Vendar vsekakor smo pa sprejeli takšen dogovor, da sprejmemo nujne in tudi tak starše obveščali in glede na stanje, ki ga zdaj sem ugotavljala po enotah, je prisotnih zelo malo otrok in s tem mislim tudi, da pač starši podpirajo stavko v enem segmentu, verjetno. Hvala. Torej to, sploši? Teče. Kako bo poskrbljeno danes za otroke? Ja, za otroke je poskrbljeno. Sindikat se je odločil, da bo otrokom zagotovil varstvo,
tudi prehrano smo zagotovili in seveda poskrbi, kot sem opazila oziroma do sedaj sem obiskala nekatere enote, se otroci imajo lepo. Je poskrbljeno tudi za zabavo za njih. Evo, hvala. Prosim. Teče. Torej, kako se pri vas odraža stavka? Vse poteka po normalno, sprejemate paciente? Kot vidite, sestre v splošni bolnišnici Murska Sobota stavkajo, tako kot je bilo napovedano, ampak delo poteka normalno. Vsak pacient, ki bo prišel v bolnišnico, bo danes tudi oskrbljen. Kar se tiče sestre, zaradi sestre ne bo noben pacient nič prikrajšan. Hvala.